Gledate Temo dneva na Novi 24 TV. Z vami je Luka Svetina. V Temi dneva včeraj sta se odvili zaključni konvenciji strank Nove Slovenije in gibanja Povežimo Slovenijo. Naša gosta v studiju bosta nocoj ministra aktualne desno-sredinske vlade, Matej Tonin in Zdravko Počivalšek. Ne zamudite pa niti pogovora s predsednikom Slovenske nacionalne stranke Zmagom Jelinčičem, ki je v zadnjih 4 letih kot konstruktivna opozicija pri življenju ohranjal obe vladi, najprej Šarčevo, nato še Janševo. Dobar večer. 3 dni pred državnozborskimi volitvami zadnja javnomnenjska raziskava agencije Parsifal, ki jo ta opravlja za našo televizijo Planet TV in Siol, kaže, da bi največ 29,7% opredeljenih volilcev glasovalo za največjo vladno stranko SDS. Z 28,3% ji na drugem mestu sledi gibanje Svoboda Roberta Goloba, tretja pa je stranka socialnih demokratov, ki je podpora narasla na 8%. Sledita stranki Nova Slovenija in Povežimo Slovenijo, katerih najvidnejša obraza sta ministra v aktualni vladi, Matej Tonin in Zdravko Počivalšek. Oba bomo nocoj gostili v našem studiu. Rezultati zadnje Parsifalove ankete kažejo, da bi med strankami koalicije KUL parlamentarni prag prestopila le SD, medtem ko bi Levica, LMŠ in SAB ostale zunaj parlamenta. Prihodnih parlamentarnih volitev se namerava zagotovo udeležiti 73,4% anketirancev, je še pokazala Parsifalova anketa. To je bistveno več kot na zadnjih parlamentarnih volitvah, ko je bila volilna udeležba 52,6%. Prvak NSI Matej Tonin je na včerajšnji volilni konvenciji stranke izpostavil dosežke v tem mandatu. Prepričan je, da so steber desno-sredinske vlade, ki prinaša močno gospodarstvo, Slovenija pa da si zasluži dobro vlado, ki je brez NSI ne more biti. Tonin na volitvah pričakuje tudi dober rezultat, ki bo, tako pravi, šele začetek, da bomo Slovenijo obdržali na pravi poti. Tudi zato, ker se NSI nakazuje dober rezultat na volitvah, pa se po njegovem mnenju na stranko vrstijo napadi z vseh smeri. Med drugim je kot primer navedel dogajanje, ki je vodilo v odstop ministra za kmetijstvo Jožeta Podgorška. Podgoršek, ki se konvencije sicer ni udeležil, je po mnenju Tonina z odstopom priznal svojo napako in priznal odgovornost. No, zdaj se mi v studiju pridružil minister za obrambo in predsednik Nove Slovenije, gospod Matej Tonin. Dobar večer. Dobar večer. Najprej začneva pri nekoliko neprijetnejših temah, ne manj prijetnih temah. Minister za kmetijstvo, gospod Podgoršek, ki ni ravno dolgo vaš član, se je znašel v aferi, včeraj odstopil, kandidira pa še vedno, ne, na listi Nove Slovenije. Je to za vas taj problem in kako gledate dejansko na vso to sago okrog ministra Podgorška, ki je na nek način priznal svojo napako? Ja, da sam par detaljev pojasnim. Ne. Minister Podgoršek ni naš član, ni član Nove Slovenije. Smo pa mi omogočili, da kandidira na naši listi. In tudi zakon je takšen, ko je enkrat lista potrjena, kandidatov ni možno umikati. Minister Podgoršek je naredil napako, to je tudi sam priznal potem, ko sva se pogovorila, da je šlo za nespametno napako, ampak bistveno je, da je pa prevzel odgovornost in tudi odstopil, ker je takšnega od številnih drugih tistih, ki so jih polna usta o morali in etiki, doslej nismo videli niti ne moremo pričakovati. Tako da, kot se za neko resno stranko, kot je Nova Slovenija, spodobi, smo te stvari naredili, kot se v takih okoliščinah naredi. Mi tisto, kar govorimo, tudi naredimo in če govorimo o visoki politični kulturi, potem ne moramo ravnati drugače, tudi ko gre za naše kandidate. In minister, kot rečeno, je odstopil. Bi si pa želel, da bi imeli mediji enake vatle tudi za ostale kandidate. Ne. Zdaj je bil silovit pritisk na ministra Podgorška, medtem, ko imamo kakšne drugi kandidate, ki imajo še mnogo težje nepojasnjene stvari, pa se okrog tega ne dela nobena zgodba. Tako da mi to vsekakor razumemo, da je bilo načrtno lansirano zdaj ravno v zaključku te volilne kampanje, ker je Novi Sloveniji dobro kazal, po vseh anketah smo rasli in rasemo in bi naredili tema za novo prihodno desno-sredinsko vlado. Ampak še dan prej ste pa govorili, da ga izsiljuje. Ne? O čem ste pravzaprav govorili tukaj?
Ja, to podjetje je okrog ministra spletlo tako zelo zanimivo mrežo in potem so seveda, da želeli, da odloči v njihovo korist v primeru nekih sporov. Minister tega ni želel in od tam dalje se je začelo izsiljevanje, če da bodo objavili to ali ono. Ampak kot rečeno, za to ni nobenega upravičila. Minister se je sam kriv, da se je v tako situacijo zapletil in je tudi prevzel odgovornost in odstopil. Gospod Tonin, imeli ste včeraj tudi zaključno konvencijo pred volitvami. Zbližamo se koncu predvolilne kampanje. Vidimo, hodili ste precej po Sloveniji z volilnim avtobusom in tako naprej. Kakšen je utrip ljudi na terenu, ko govoriva recimo o utripu tudi na podeželju? Ne? Mediji dajo veliko pozornosti temu, kar se dogaja v središču Ljubljane. Kako pa je drugod? Ja, zdaj vidim, da tukaj predvajate v ozadju posnetke iz naše včerajšnje zaključne konvencije v Unionu. Vse veste, da je unionska dvorana, je velika dvorana. Napolnili smo jo do zadnjega kontička. In ljudje so prišli iz cele Slovenije in me je res to napolnil z energijo. Veliko pozitivnih misli, spodbud in ljudje prinašajo predvsem dobra sporočila. Vseh teh 2000 projektov, ki jih je vlada zastavila in začela delati širom Slovenije, so vidni in jih ljudje tudi čutijo in tega ni mogoče zanikati. Tako da vsekakor je bilo včeraj zelo veselo, ljudje veseli, zadovoljni, da je bila ministerska ekipa Nove Slovenije tudi učinkovita, da ima rezultate, da je vlada delala dobro kot celota in seveda naša velika želja je, da ta vlada tudi nadaljuje s svojim delom in tudi zato je tako pomemben rezultat Nove Slovenije. Jaz sem prepričan, da bo SDS dosegel dober rezultat, niti ni pomembno, ali bo zmagal ali ne. Ključno pa je, da bomo ostale stranke in govorim zlasti za Novo Slovenijo, dobile odločen, močen rezultat za to, da bomo lahko tudi po nedeljskih volitvah sestavili novo desno-sredinsko vlado in s tem dobrim delom nadaljeval. Se veste, vsak pameten kmet dobrega konja, ki vleče, pusti, da voz potegne čim dlje. No, vprašanje je bilo, kakšen je utrip ljudi na terenu, ne? Kaj, s čim so zadovoljni, s čim morda niso? No, glavna stvar, ki je bila včeraj največkrat izpostavljena, je to, da smo premaknili stvari, ki so stala desetletja. Recimo, konkreten primer, pred dnevi sem bil v preddvoru, ker sem odprl neko novo prenovljeno cesto in napovedal tudi, da bo zgrajena nova voznica, da se bo začela graditi jeseni. Nekaterim ljudem so se dobesedno urosile oči, rekli so, da so čakali na to stvar ne 20-30 let, 40 let se mi je obljubljalo, pa so se zdaj stvari premaknile. Ali pa recimo pred dnevi je minister Janez Cigler Kralj v usilnici postavil nov temeljni kamen, da se tisti prazni zidovi končno napolnijo z vsebino. To so bila glavna sporočila, da imajo ljudje neko zaupanje, da s pravimi ljudmi se vendarle da premikati stvari naprej. In da, ker se je dolgo leta trdilo, da se ne da, da je nemogoče, je zdaj ta ekipa pokazala, da je to mogoče. Gospod Tonin, ne večkrat poslušamo, da bi se morala Nova Slovenija distancirati od SDS-a, vendarle pripadate skupni evropski družini, ne, evropski ljudski stranki. Nam vseeno lahko poveste, kakšne so razlike med SDS-om in Novo Slovenijo. Ne? Vedno je v zraku tudi neka bojazen, da bodo ljudje volili eno stranko namesto druge. Verjetno neka tekmovalnost pred volitvami vendar obstaja. Ja, to so smešni očitki, ki jih zlasti zelo pogosto postavljajo tisti, ki govorijo, kako smo v senci SDS-a, ki želijo, da se skregamo in da imamo neke stalne konflikte med sebojne. Ampak če kaj, potem je ta mandat pokazal, ne, da če delamo skupaj z roko v roko, potem smo vsi skupaj močnejši. Je pa dejstvo, da smo in v Novi Sloveniji in v SDS-u del iste evropske politične družine in iz tega naslova tudi logično, da je večji del našega programa in večji del naših usmeritev enak oziroma zelo podoben. Seveda obstajajo tudi pomembne razlike, zato imamo dve stranki, ne samo eno in recimo jaz bi take najbolj tri vidne razlike zagotovo izpostavil to, da smo v Novi Sloveniji že naredili to generacijsko transformacijo,
da vendar le Novo Slovenijo zdaj vodi nova generacija, SDS že dolga leta ustraja z istim voditeljem. Druga taka pomembna razlika je zagotovo način komuniciranja, kjer se kažejo neke razlike. In tretja stvar je zagotovo krščanske korenine, ki so tudi temelj delovanja Nove Slovenije. Gospod Tonin, ta mandat Nove Slovenije si bomo zapomnili tudi potem, da ste odprli kar nekaj front stranko Levica. Ne? Oni so se borili proti vlaganju v slovensko vojsko, vi se borite proti dodatnemu obdavčevanju nepremičnin, kar so oni predlagali, po drugi strani ste zbirali podpise za zakon o dohodnini, ki je bil potem sprejet. Kako gledate na pojav radikalne levice, ki ima neko precej spodobno podporo, očitno med slovenskimi državljankami in državljani, in kako gledate tudi na vpliv nevladnih organizacij v tej predvolilni bitki? Posod po Evropi, pa tudi v Sloveniji je bila doslej radikalna levica neke vrste eksotična stranka, ki je obstajala, je imela zelo radikalna stališča, med drugim imajo naši, torej v Sloveniji, levica tudi zapisano še vedno v programu nacionalizacijo in podobne socialistične neumnosti, ampak to je bila vedno razumljena kot eksotična stranka. Nikjer v Evropi take stranke niso bile del vladnih koalicij. Zdaj, tokrat je pa prvič obstajala neka realna možnost, da ta radikalna levica postane del vladne koalicije. In Novi Sloveniji se je zdelo pomembno, da opozorimo na nevarnosti, ki jih prinaša levica. In en določene ste omenili že sami, jaz ne ponovno izpostavim to, da je težko razumeti, da še vedno govorijo o nacionalizaciji, pa smo imeli v preteklosti eno nacionalizacijo dovolj, še danes plačujemo ceno zaradi tega, da govorijo o višjih davkih, oni ne bodo predvsem jemali. Oni govorijo o tem, kako bodo šli v ponovno spremembo zakona o dohodnini, ki nam je zdaj vsem prinesel više plače. Govorijo o obdavčitvi naših nepremičnin, to so tiste hiše, ki so jih ljudje s svojimi lastnimi rokami gradili v 60, 70 in 80 letih in so večje kot 120 kvadratnih metrov. Ne? Te zdaj želi levica dodatno obdavčiti, sami pa vemo, da je recimo neka hiša na podeželju, tudi če je večja od 120 kvadratnih metrov, mnogo manj vredna kot pa neko stanovanje v Ljubljani. In vse te stvari, ne? In ne nazadnje, tudi sami ste omenili, ves čas si prizadevajo za razgradno slovenske vojske in to v teh zelo dramatičnih časih zaradi ukrajinske vojne. In zato mi trdimo, da je program levice škodljiv, da odganja uspešne podjetnike, gospodarstvo, investicijo in da je tudi nevaren za varnost države. In te stvari smo kot odgovorna stranka dolžni upozoriti, ne, kaj nas čaka, če bi se potencialno zgodilo, da bi levica bila del prihodne slovenske vlade. Tole še moramo vprašati, kako gledate na zaplete okrog državne volilne komisije, ne, številni Slovenci že večji v tujini sploh niso prejeli glasovnic ali so jih prejeli prepozno, neko ogromno število ljudi, ki se javlja, ne, in se pritožuje. Po drugi strani različne velikosti logotipov strank, ne, kaj pravite, kako gledate na te zaplete, nekateri so celo pozvali direktorja državne volilne komisije, gospoda Vučka, k odstopu? Pravica voliti je temeljna, osnovna pravica v demokraciji in zato, če bi ta pravica bila kratena, recimo določenim slovenskim državljanom, ki živijo v tujini, je to nesprejemljivo. Zato bo mogel nekdo prevzeti odgovornost in tudi te stvari bo potrebno tehnično razrešati. Jaz mislim, da če se bo izkazalo, da naši državljani v tujini niso imeli možnosti, da oddajo svoj glas na teh volitvah, bo potrebno vse to glasovanje iz tujine podaljšati, zaradi tega, da bodo vsi lahko oddali svoj glas in povedali, v kakšno smer želijo, da se Slovenija v prihodnosti razvija. Poglejte, vsaj kar se tiče predčasnega glasovanja, je udeležba enormna, trikrat večja kot pred 4 leti. Za koga je to po vaše bolje, ne? Eni in drugi se točejo po prsih, zdaj pa bo, ne? Ja, jaz si močno želim in upam, da so ljudje opazili naše delo, da nas bodo sodili po naših dejanjih, ne po besedah, in da tudi ta naval na predčasne volitve pomeni močno podporo za stranke trenutne vladne koalicije. Gospod Tonin, če zaključa ta pogovor z vprašanjem, kaj so prioritete stranke Nova Slovenija v naslednjih 4 letih, če boste ostali na oblasti? No, prva stvar, ki jo bo potrebno takoj nadaljevati, je
sprejemati ukrepe za oblažitev posledic te vojne v Ukrajini. Tukaj naši ministri že delajo, hodijo posod po svetu, da nadomestimo ruske energente, pripravljamo posebne ukrepe, da stabiliziramo določene cene, ukolikor bi še naprej nenadzorovano rasle. To je ena zelo kratkoročna pa pomembna naloga takoj po začetku naslednjega mandata. Druga pomembna naloga bo obraniti vse te dobre projekte, ki smo jih zastavili in pa tudi to poslovno okolje. Tudi ta zakon o dohodnini, ki je bil sprejet in ki prinaša vse više plače, bo potrebno obraniti in seveda nadaljevati zakoni o debirokratizaciji. Tretja pomembna stvar je pa zagotoviti vsem dostopno javno zdravstvo. Ta COVID kriza je zdravstveni sistem izčrpala in tukaj nas čaka veliko dela. Zaradi COVID-a smo požar zgolj gasili, zdaj bo potrebno to hišo, ta sistem dokončno prenoviti, da bomo zagotovili vsem dostopno javno zdravstvo. To pomeni, da bodo do zdravnika prišli takrat, ko ga potrebujejo, da bo njihovo zdravljenje plačala zavarovalnica, kjer so zavarovani. In če potegnem črto, ne bi rekel zelo enostavno povedano, da švicarske, avstrijske modele zdravstva prenesemo tudi na slovenska tla. In potem nas čaka še tako zelo pomembno strateško vprašanje, ki ga bo potrebno nasloviti, pa demografska zima. In tukaj je nujno, da prinesemo v Slovenijo več veselja do življenja, ker to pomeni, da bo tudi lažje delovanje vseh ostalih podsistemov države, od pokojninskega sistema, zdravstvenega, socialnega in tako naprej. Tukaj nas čaka še veliko dela. Hvala lepa za obisk v našem studiu in seveda veliko uspeha na volitvah. Hvala tudi vam, srečno. V Gibanju Povežemo Slovenijo so pred nedeljskimi parlamentarnimi volitvami na zaključnem srečanju poudarili, da dokazujejo, da se da delati drugače. Da Slovenija lahko diha z levim in desnim pljučnim krilom, da moramo misliti na vse regije, da mora postati življenje na podeželju spet privilegij ter da nihče ne sme ostati sam. Osrednje srečanje je potekalo v Jevnici pri Litiji, na katerem so izpostavili pomen povezovanja in razvoja podeželja ter pozvali k udeležbi na volitvah. Kot je znano, gibanje povezuje 5 strank, in sicer Slovenska ljudska stranka, konkretno Zeleni Slovenije, Nova ljudska stranka in Novi socialdemokrati, ki so februarja letos podpisale sporazum o skupnem nastopu na volitvah pod imenom Povežimo Slovenijo. Povezovalec srečanja je bil predsednik SLS Marjan Podobnik, ki je med drugim dejal, da teh 5 strank predstavlja 3 bloke – ljudsko-socialnega, liberalno-gospodarskega in zelenega. Studio pozdravljam ministra za gospodarstvo, predsednika stranke Konkretno, članice Gibanja Povežemo Slovenijo, torej gospoda Zdravka Počevalška, dober večer. Pozdravljeni, dober večer. Zadnjič v tem studiu pred državnozborskimi volitvami, ki bodo v nedeljo, kar nekajkrat ste bili v teh zadnjih 2 letih tukaj, ne, večkrat tudi na tnalu srednjih medijev, nekaj česar prej niste poznali, bili ste tudi člani drugih vlad, pa vendarle, a vam je, zdaj ko gledate nazaj, ko se je ta mandat iztekel, kaj žal, da ste šli v vlado Janeza Janše, glede na to, da vam je v bistvu tudi razpadla poslanska skupina v tem času? No, povedati moram to, da sem bil do te vlade v 2 pravih vladah, da sem zdaj res da v nepravi vladi, na katero sem ponosen. To vlado, ki je nastala, smo mi omogočili v naši predhodnici v stranki Modernega centra in to je naša koalicijska vlada. Poslanska skupina ni razpadla, se je pa zmanjšala, zato ker so pač bile sile tistih, ki so želeli, da se to vlado onemogoči v njenem uspešnem delu, zelo močne. Ponosen sem na to, da smo preživeli stalingrajsko bitko in da gremo danes skupaj z državo z najboljšimi rezultati na nove volitve. Takrat ste večkrat povedali, da vas je za vstop v to vlado prepričala koalicijska pogodba, ki je bila konkretna. Povejte mi, gospod Počevalšek, to, kar je SMC takrat, zdaj stranka Konkretno, želel doseči. Ste zadovoljni z izplenom oziroma s cilji, ki so bili realizirani? Potrebno je vedeti, da takrat, ko smo se pogovarjali o tem, da gremo to vlado, nismo vedeli, kaj nas čaka v smislu zdravstvene, ekonomske in zdaj na koncu celo vojne krize. Odločili smo se, da bomo na sredi
mandata državnega zbora sprejeli odgovorno odločitev in poskušali realizirati čim večji meri programska izhodišča stranke takrat Modernega centra, vse to konkretno zapisali v koalicijsko pogodbo in v največji meri tudi realizirali. Tukaj pa moram reči, da sem najbolj ponosen zato, ker se je potem takoj začela tudi zdravstvena kriza in da smo kljub temu, da je bilo večina dela v vladi, ki zdaj končuje mandat namenjenega boju z COVID-om na zdravstvenem, gospodarskem in če hočete psihološkem področju, da smo poleg tega v večini realizirali tudi koalicijsko pogodbo in na to sem ponosen. No in nekatere dosežke konkretno ste ponosni najbolj? No, najprej bom povedal mimo koalicijske pogodbe, da sem ponosen, da je Slovenija po 2 letih boja s COVID krizo na koncu to obdobje končala zmagovito. Mi smo zmagovalci boja z COVID-om na gospodarskem področju. To zgodbo smo zaključili z rekordno gospodarsko rastjo 8,1%. Lansko leto dosegli rekordni 52 milijard bruto družbenega proizvoda. Imamo zgodovinsko gledano najnižjo stopnjo brezposelnosti. Država ima najvišje bonitete in tukaj moram vsem Slovenkam in Slovencem povedati, da smo vse te ukrepe izvedli na podlagi 10 protikoronskih paketov. Se pravi, da smo vladali z zakoni, ki smo jih sprejemali v državnem zboru za razliko od nekaterih držav. Seveda pa to, kar se nam očita, da smo vladali z dekreti, ne drži. Če pa vzamem zgodbo na področju koalicijske pogodbe za vsa ministrstva, ki jih je vodil SMC, lahko rečem, da smo povsod naredili tisto, kar smo si zastavili. Izpostavil bom nadaljno gospodarsko rast v okviru delovanja gospodarskega ministrstva, nadaljno rast tujih neposrednih in domačih investicij. Tuje so se na primer zaključile pri 16,5 milijardah. Šolsko ministrstvo, znanost in šport je naredilo vse za to, da bi znotraj krize to izobraževanje teklo čim bolj nemoteno, ampak po večjih vladah smo uspeli sprejeti ta zakon v povezavi z znanostjo, razvojem, inovacijami in ga uskladili z veliko večino tudi z ostalimi deležniki in partnerji v državnem zboru. Na ministrstvu za javno upravo smo dosegli, da smo prišli do korekcije povprečnin za občine, kar je pomembno vplivalo tudi k temu, da so se zgodbe začele odvijati tudi v lokalnih skupnostih in na konc koncu tudi na pravnem področju lahko rečem, da smo rešili vse te probleme, ne glede na to, da je bilo veliko govora o tem, kaj ta vlada počne narobe. Rešili smo vprašanje delegiranih tožilcev, vprašanje imenovanja tožilcev, seveda pa smo postavili vprašanje in to jaz mislim, da ostane za prihodnost, da verjamem, da bomo prišli do tega, da bomo tudi v Sloveniji imeli ta sistem imenovanja pravosodnih organov, če to zdaj poenostavim, podoben, kot ga imajo v vseh državah članicah Evropske unije, ne pa nek unikum, ki velja samo v Sloveniji. Pa če hočete čisto konkretno, povem, da pač pričakujem, da bomo šli iskati rešitev v smeri tega, da bo o tem odločal minister ali pa vlada, tako kot je v vseh preostalih 27 državah članicah Evropske unije. No, gospod Počivašek, vi ste povedali, kaj vse ste dosegli, vse čas so v KUL-u temu nasprotovali, najprej, da ste izdajali, ker ste šli v to vlado in potem, da ste podpirali škodljive ukrepe oziroma škodljiva dejanja Janeza Janše, ne SDS-a. Kakšno vlogo je SMC po vaše igral v tej vladi? Omenjali ste delegirane tožilce in STA. To so bili zapleti, ki so se vlekli. SMC je najprej omogočil to vlado, zato ker se je z odgovorno odločitvijo, da dokončamo mandat
s tistimi partnerji, ki so pripravljeni gledati v prihodnost, odločil, da na tem področju naredi konkretne korake. In mi smo na nek način omogočili formiranje te vlade, zato plačali visok davek, ampak jaz lahko rečem, da sem zadovoljen na koncu z rezultati, ki smo jih dosegli. In vse skozi smo bili na vseh področjih, ki so bila v naši pristojnosti in tudi na ostalih korektor v tem liberalnem smislu, pa moram reči, da to niti ni bilo tako težko, zato ker smo se o vseh zadevah v glavnem poenotili. Če pa hočete, čisto konkretno smo pomembno prispevali k vprašanju rešitve imenovanja teh delegiranih tožilcev, imenovanja tožilcev znotraj Slovenije, vprašanja naslavljanja rešitve Slovenske tiskovne agencije. Ob tem, da moram povedati, da pač ocenjujem, da nismo naredili dovolj na tem medijskem področju, kajti pričakujem, da bomo v nadaljevanju prišli do situacije, da bodo privatni mediji imeli vso pravico voditi uredniško politiko tako, kot jo pač oni želijo. Da pa bo moralo biti financiranje teh medijev transparentno. In tukaj ne govorimo o tistih medijih, za katere se ena skupina zavzema in jih demonizira, ampak za vse medije, ki so v privatni lasti. Na drugi strani pa pričakujem, da bo na nacionalni televiziji, ki jo vsi financiramo z prispevki, zadeva uravnotežena. Ne more biti enih J več kot drugih. Gospod Počivalšek, vendarle koalicija ustavnega loka, KUL, skupaj z Golobom, ne, in civilno družbo, ne, tukaj govorimo o inštitutu 8. marec, nevladnih organizacijah, daje podporo nekemu zakonu, ki bi odpravil, tako oni pravijo, škodljive ukrepe vlade. Med drugim je Golob včeraj v intervjuju za Svet na kanalu A dejal, da bi oni odpravili tudi zakon o dohodnini, ki prinaša državljankam in državljanom više neto plače. Kako to komentirate? Tega ne morem komentirati, to je pač v posmeh vsem tistim, ki so v teh dveh letih na osnovi 10 protikoronskih paketov, vseh tistih mislim pa na gospodarstvo in na ljudi v javnem sektorju, naredili vse, da je Slovenija danes zmagovalka tega boja proti koroni in dosegli rezultate, na katere smo lahko ponosni. Ne vem, kako lahko pade na pamet nekomu, da bo šel ukinjati zakone, ki so naredili zgodbo o uspehu v slovenskem prostoru. Na drugem koncu pa vprašanje zakona o dohodnini naslavlja kot en mali prvi korak k temu proces, ki je za slovensko tranzicijo na tem gospodarskem področju izredno pomemben. Mi moramo priti do tega, da bodo tudi naše plače rasle, da bodo ljudje ostali v Sloveniji in ta zakon o dohodnini je samo prvi korak. Z njim smo naredili korak naprej v tem kontekstu, da bodo vsi delavci dobili nekaj več in pokazali neko dobro voljo, da pri kondiciji države, ki to omogoča, država vzame manj in da lahko delodajalci dajo svojim zaposlenim več. Ampak nismo naslovili pa ključnega problema. Nismo naslovili odhoda možganov in nagrajevanja ljudi, ki skozi svojo izobrazbo več prispevajo k razvoju posameznih podjetij. To je socialna kapica, ki verjamem, da ostaja za prihodnjo vlado, kajti na tem področju smo v Sloveniji v primerjavi z ostalimi državami iz regije nekonkurenčni in to že danes povzroča, da se taki kadri iz Slovenije selijo. In želimo preprečiti eno čisto nespremljivo situacijo, da se bo nekje na jugu izvajal ta intelektualni del v gospodarstvu, se digitalno prenesel v Slovenijo, mi pa tukaj izvajali samo fizično realizacijo. Temu jaz rečem prehod od mišic k možganom in če hočemo zadrževati naše ljudi v Sloveniji, potem bo potrebno tem ljudem dati ustrezne plače.
Še tole vas moram vprašati, gospod minister. Vaše sodelovanje v Janševi vladi se je začelo zelo kmalo z izbruhom afere o nabavi zaščitne opreme, lansiranjem žvižgača Ivana Galeta, ki je neposredno okrivil vas za dogajanje na Zavodu za blagovne rezerve. Danes, dve leti poznaje, več kot dve leti poznaje, je ta isti človek vaš kandidat na soočenju na televiziji Slovenija v svoji stranki. Kako gledate na to? Jaz se ukvarjam z našim programom, z delom ljudi, ki tvorimo gibanje Povežimo Slovenijo. Mi smo se odločili, da bomo povezali bolestno razdeljen slovenski politični prostor. Seveda pa bo o tem, kaj se je dogajalo v tisti prvi fazi epidemije, svojo sodbo dal pravosodni sistem, ne pa posamezniki delegirani od zunaj, povezani z nekaterimi urednicami in delegati znotraj nacionalnega preiskovalnega urada. Na srečo imamo mi v Sloveniji pravosodni sistem, ki bo dal oceno tega, kaj je bilo. Kdo pa je bil odgovoren za takratna dejanja, se pa eksaktno ve. Tudi po odločitvi KPK-ja je o tem za to vso odgovornost nosil direktor Zavoda za blagovne rezerve. In kolikor jaz vem, je največji del tega obdobja direktor prenesel pooblastila ravno na osebo, ki ste jo imenovali. Tako da bo še zanimivo. Če zaključil tale pogovor z vprašanjem, kaj pričakujete in kaj bo dober rezultat za vas na nedeljskih volitvah za gibanje Povežimo Slovenijo in kdo so volivke in volivce, na katere vi najbolj neposredno ciljate? Gibanje Povežimo Slovenijo smo združene stranke, konkretno Slovenska ljudska stranka, Nova ljudska stranka, Stranka Zeleni Slovenije in Nova socialna demokracija. Pet različnih, ampak vendar v eni stvari, kar se tiče prihodnosti enotnih strank, delamo trdo na terenu, imamo 87 kredibilnih, verodostojnih kandidatov, ki imajo vsak v svojem lokalnem okolju veliko težo in verjamemo v dober rezultat na nedeljskih volitvah. Dober rezultat za nas pomeni dvoštevilčen delež volivcev, ki bodo dali podporo našemu gibanju Povežimo Slovenijo. Gospod Zdravko Počivalšek, hvala za obisk v našem studiu in seveda veliko uspeha na volitvah. Hvala tudi vam. No, če večina javnomnenjskih raziskav trenutno ne kaže uvrstitve v državni zbor tudi Slovenski nacionalni stranki Zmaga Jelinčiča Plemenitega, ki se je pred 4 leti tja po 7 letih presenetljivo vrnila, pa so v stranki pred dnevi izvedli svojo lastno raziskavo, ki so jo na terenu po Sloveniji opravili kar njeni člani. Ta je pokazala, da bi SNS osvojila 4,9% vseh glasov volivcev. Spomnimo, SNS je bila konstruktivna opozicija v obeh vladah v zadnjih 4 letih. Tako v levi Marjana Šarca kot poznaje v desno-sredinski Janeza Janše. Obema manjšinskima vladama so s svojimi poslanci zagotavljali večino v državnem zboru, kar Jelinčič zagovarja kot državotvorno dejanje. No, zdaj pa v studiju pozdravljam predsednika Slovenske nacionalne stranke, gospoda Zmaga Jelinčiča Plemenitega. Dobar večer. Dobar večer. 4-letni mandat, ki se izteka, vaša stranka je podpirala 2 vladi. Najprej vlado Marjana Šarca, zaradi česar so vas zmerjali tudi na Twitterju na desni, potem je bilo ravno obratno, ne, gospod Jelinčič. Kaj je skrivnost vašega pristopa, da ste v bistvu ohranjali pri življenju obe vladi, ki sta delovali s pomočjo vaših glasov, ohranjali večino v državnem zboru? Nekateri so temu dejali Zmagotov cenik. Kako je s tem? V Slovenski nacionalni stranki sodimo, da država mora delovati. In zato smo podpirali najprej prvo vlado, potem pa drugo vlado. Kajti v primeru, če bi ostali brez vsega, če bi se vse skupaj sesulo, bi
ne vem, kaj bi bilo, predčasne volitve. Noben projekt se ne bi izpeljal do konca, zato ker bi bilo financiranje v 12-inah in tako naprej in tako naprej. Kar se pa cenika tiče, ja, jaz sem v prvi vladi dobil to, da smo šli renovirati kartuzijo v Žičah, tam sem dobil 2 milijona in v drugi vladi sem dobil 1 milijon za gradnjo vrtca v Podgorcih in 1 milijon za gradnjo telovadnice v Radencih in pa 1 milijon za dogradnjo zdravstvenega doma v Slovenskih Konjicah. To je bila moja cena in to je bil moj cenik. To se pravi, jaz sem to naredil za ljudi, ne pa za svoj žep, tako kot to delajo marsikateri oziroma so delali marsikateri gospodje in gospe na levi strani. Ampak obakrat ste sodelovali z vlado na nek način iz opozicije. Ne? Vaši voljivki, vaša voljivka evolucije verjetno bi pričakovali, da bi sodelovali tudi v kakšni vladi. To smo pustili za naslednji mandat. V naslednjem mandatu bomo v vladi, zdaj pa nismo. Podpisali smo, bi rekel, nek sporazum o sodelovanju, kajti mi se držimo načela, da podpiramo tisto, kar je dobro za državo in dobro za Slovence, kar je pa slabo za državo in slabo za Slovence, tistega pa ne podpiramo. Vkolikor bi bili pa v koaliciji, bi se morali pa držati koalicijskega dogovora. Gospod Jelinčič, na katere volivce zdaj cilja Slovenska nacionalna stranka? Ne? V čem ste drugačni recimo od aktualne desno-sredinske koalicije? Ne? Mi zasledujemo, kaj je dobro za Slovence. Ne, kar je dobro, kar po dolgem in počez za slovenske državljane, zato ker med slovenskimi državljani je tudi cela kupica takih, ki niso Slovenci in delajo proti Slovencem. To smo videli na raznih protestih in tako naprej. Nam je interes, da naši ljudje dobro živijo, da imajo vsega, kar si zaslužijo pravzaprav. Zato smo bili tudi v zadnjem času proti temu, da mi uvedemo sankcije proti Ruski federaciji, kajti črno se kaže, že posebej, če pogledamo uvoz ruskega plina, bo zastal, Evropa ga po svoje išče, tako Nemci in Avstrijci kupujejo ruski plin od Mačarov in plačujejo z evri, medtem ko Mačari kupujejo od Rusov v rubljih. Zanimivo je pa ena stvar, kakšna dvoličnost je na ukrajinski strani pri Zelenskem. Zelenski pravi, Evropa mora prenehati kupovati ruski plin. Ampak cela Ukrajina troši ruski plin še vedno. Naslednja zadeva, že Evropska komisija je zdaj ugotovila, da približno 1/3 žit, ki smo jih dobivali iz tistih koncev, jih tega ne bo več. In bojo recesije, dvignila se bo cena vsega. 2/3 sončničnega olja ne bo več prišlo z onih koncev in zato imajo v Italiji že hude proteste. Poleg tega pa tudi, kaj se dela v Ukrajini. Ameriška, Združene države Amerike so pravzaprav sprožile zaradi finančnih zadev to vojno. Pripravljala se že dolgo, predigra te ukrajinske zadeve je bil poskus državnega udara v Kazahstanu, tisto se ni izpeljalo. Potem tudi, bi rekel, neka povezava z Turčijo ni uspela, ampak zdaj pa preko Evropske unije porivajo te zadeve. Evropska unija bo to drago plačala, Amerika pa že računa, da bo prodajala svoj plin po 6-8-krat višji ceni, kot je bil ruski. Gospod Jelinčič, mi smo priča polarizaciji političnega prostora, vmešavanju, vsaj tako se zdi, nevladnih organizacij v to politično kampanjo. Kako ste vi videli nastope inštituta, kot je 8. marec, civilnih iniciativ v teh predvolilnih dneh? Glejte, to gre za neke zafrustrirane ljudi, ki jim ni nič do lastne domovine, ki jim je samo do denarja ponavadi Soroševega, ki prihaja iz tujine in to je treba tudi omejiti in prepovedati v bodočnosti. In pa to je cela kopica ljudi, ki ne delajo, ki dobivajo socialne podpore, ki imajo očkote in mamice, ki lepo sedijo na toplem, so na pozicijah in sinčkom in hčerkicam ni treba ničesar delati. Poleg tega pa tudi so tole čudno varianto, te LGBT variante so
privzeli kot za svoje, uničujejo slovenski rod in mislim, da jih je treba kaznovati, bi jih morali. Jaz, če pogledam, kakšne so, ki so bili takile protesti v Franciji ali pa v Nemčiji, tam so uporabljali tiste tomfe, pa vodni top jih je šprical in jih je čistil. Pri nas so vodni top uporabljali zato, da so jih malo šprical in sem jaz pričakoval, da jim bojo še brisače razdelili, ker so se tuširali, pa bi se še malo obrisali. To je bilo neresno. Jaz sem pričakoval, da bo policija udarila orenk. Je pa res, da tudi med policisti je kupica takih, ki niso za to, da bi Slovenija šla naprej in so pripravljeni preskočiti na stran tistih, ki so proti Sloveniji. To je treba pa tudi ščistiti in sankcionirati. Gospod Jelinčič, javnomnenjske raziskave trenutno vaši stranke sicer po večinoma ne kaže uvrstitev v državni zbor, je pa to pokazala anketa, ki ste jo vi sami izvedli. Kdo jo je delal za vas? Ja, to so jo delali za nas, naši člani po Sloveniji in je pokazala, da imamo zdaj 4,9% glasov. Vse ostale ankete so plačane. Brez izjeme. Vse ostale ankete so plačane. Mi ne plačujemo anket. Ker se nam zdi nefer, da nekaj tacga počnemo, da trošimo denar za lažnive podatke. Zato smo se šli pa dvakrat. Že pred časom smo šli eno anketo delati in zdaj pa drugo. To je ta zadnja pred volitvami, se potem anket ne bo več. Anketa zadnja bo 24. ko bomo izvedeli zvečer, kakšni so rezultati. Kaže nam bistveno bolje, ampak je pa treba vsak glas še marsikakšen glas je treba še pridobiti. In zato je pomembno, da naša stranka pride v parlament, kajti v tem primeru bomo lahko formirali eno močno vlado, ki bo peljala Slovenijo naprej v pozitivni smeri, ne pa, da bo šle vse k hudiču. Kajti, če gledamo na levo stran izjave, kot recimo, da v Sloveniji 2 dni ne bi smeli jesti mesa, pa bi bilo vse dober, mislim, to kaže samo na dejstvo, da golobi mesa ne jejo. Čeprav razumem, torej Roberta Goloba v naslednji vladi ne bi podpirali. Poglejte, jaz dvomam, da bo gospod Golob lahko sestavljal vlado. Bo pa mislim, da bo odletel kam drgam. Po mojem mnenju on že razmišlja o tem, da bi preko te variante odletel kam drgam na kakšno drugo mesto, kjer bi lahko vozil še naprej svoj romunski račun, da bi ga še lepo polnil in praznil, pa še kje druge, recimo v povezavi s starimi prijatelji iz Bosne, pa še iz kakšnih drugih držav. Edina prava anketa bodo nedeljske volitve. Gospod Jelinčič, kakšen rezultat napovedujete torej vaši stranki? Vstop v parlament. To sem prepričan, da bo prišlo do tega. Potem pa najprej par dni počitka, da pridemo malo k sebi. In potem pa v dogovore za sestavo vlade. Gospod Jelinčič, hvala za obisk v našem studiu in seveda tudi vam veliko uspeha na volitvah. Hvala. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prišli smo do konca zadnje oddaje Tema dneva pred nedeljskimi volitvami. Jutri si na naši televiziji ob 22. uri lahko ogledate še eno predvolilno soočenje, ki bo zadnje v državi pred volilnim molkom. V studio smo povabili predsednika SDS Janeza Janšo, predsednika Nove Slovenije Mateja Tonina in predsednika stranke Konkretno Zdravka Počivalška iz aktualne koalicije. Soočenja pa se bodo udeležili tudi 3 opozicijski predstavniki. V imenu SD Tanja Fajon, predsednica SAP Alenka Bratušek in šef Desusa Ljubo Jasnič. Ne pozabite, če tega še niste storili na predčasnih volitvah, v nedeljo ne pozabite oddati svojega glasu. Vsak glas namreč šteje, tudi vaš. Želim vam lep preostanek večera, v nedeljo pa čim bolj modro odločitev. Lahko noč.